Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v novicah. V teh težkih časih se mnogi zanašajo na nevladne organizacije, da prejmejo razkužila, maske ali topel obrok. Dve take organizaciji, ki že od začetka krize predstavljata temelj humanitarnega delovanja, sta Slovenska Karitas in Rdeči križ. Danes sta predstavnika teh organizacij na tiskovni konferenci vlade predstavila delo ljudi, ki vsak dan prostovoljno garajo za to, da ljudje ne doživljajo še večjih stisk. Prispevek je pripravila Aleksandra Jug. Na dopoldanski novinarski konferenci je vladni govorec Jelko Kacin predstavil nevladni organizaciji, ki v teh dneh delata s polno paro, ter odgovarjal na vprašanja novinarjev. Do odkritja cepiva za novi koronavirus nas po mnenju vlade loči saj še leto dni, tako da sta ključna dejavnika pri obvladovanju bolezni naša odgovornost in solidarnost. Predstavil je tudi idejo nekaterih držav o telefonskem sledenju okužb in pri tem poudaril, da bo vlada, ukolikor se bo odločila za takšno rešitev, to storila na transparenten način in po posvetovanju z drugimi državami. Možno je, da Slovenija ne bo razvila svoje rešitve, temveč uporabila katero od teh, ki jih razvijajo druge države, tudi skupaj ter z vključitvijo Evropske komisije. O tem sem v prejšnjih dneh že govoril. O vseh nadaljnih korakih vas bomo pravočasno obveščali. Solidarnost pa je bila dan prej glavna tema posveta vlade z nevladnimi organizacijami, ki v teh dneh odigravajo eno odločilnih vlog. V Karitasu skrbijo, da ni nihče sam, da ima vsak možnost, da pokliče in se z nekom pogovori. Na novo odprto telefonsko številko so prejeli 1300 klicev. To je res poseben čas. Naši svetovalci, strokovni delavci, ki drugače svetujejo v svetovalnicah, so seveda nudili jim pogovor, so jih skušali pomiriti, predvsem pa jim obljubiti in zagotoviti, da se lahko kadarkoli obrnejo na Karitas ali pa na druge strokovne službe in seveda lahko povedo, kakšno stisko imajo. Na Karitasu poskrbijo tudi, da nihče ne ostane brez vode, hrane, elektrike in strehe nad glavo. Tako so z najnujnejšim oskrbeli 15 tisoč gospodinjstev. Izkazalo se je, da pomoč potrebuje še 670 novih posameznikov ali družin. V času epidemije so razdelili 270 ton hrane. Seveda smo zadovoljni z vsemi ukrepi vlade oziroma parlamenta s prejetim zakonom, ki lajša stiske tistih, ki so že tako socialno ogroženi in preprečuje, da bi drugi, tisti, ki so na meji v teh mesecih zdrsnili v to socialno ogroženost in bi bili v stiski. Tudi Rdeči križ z območnimi združeni in krajevnimi organizacijami nadaljuje podporo najbolj ranljivim. Ob tem, ko imajo že 90 tisoč rednih uporabnikov, je v času epidemije za pomoč dodatno zaprosilo več kot tisoč ljudi. Delamo vse dni in vsak dan v tednu. Dnevno je na terenu prisotnih več kot 900 prostovoljcev in osebja Rdečega križa. Kot pomočnik državi in del sistema varstva pred naravnimi in drugimi nesrečami sodelujemo z bolničarji prostovoljci na kontrolnih točkah ob meji s sosednjimi državami, kjer spremljamo morebitni prenos okužbe. Danes že 30. dan. Pomagamo v domovih za starejše in zdravstvenih ustanovah. Naša enota bolničarjev v mobilnem stacionarju, ki je del mobilne bolnišnice, je v polni pripravljenosti. Rdeči križ skupaj s transfuzijskimi službami skrbi tudi za rezerve krvi. V času epidemije krvodajalce vabijo z SMS sporočili. Zato pozdravljamo povabilo vlade Republike Slovenije, ki nas je humanitarne in nevladne organizacije povabila na pogovor in prisluhnila predlogom, kako zagotoviti nemoteno in učinkovito delo humanitarnim organizacijam. Tudi mi smo v veliki finančnih stiskah, ki so posledice interventnih ukrepov ob tem, da delamo bistveno več in neprekinjeno. In tako bo tudi v prihodnje. Upamo, da se bodo razmere čim prej spremenile na boljše in mi bomo vedno tu za ljudi. Glede omilitve nekaterih ukrepov pa je vladni govorec Jelko Kacin povedal, da bo vlada o tem odločala po praznikih. Med panogami, ki jih bodo najbrž med prvimi zagnali, so vulkanizeri, trgovine z gradbenim materialom ter posebej prilagojen javni prevoz.
Število okuženih z novim koronavirusom je v Sloveniji po zadnjih podatkih naraslo na 1124. Skupno število smrtnih žrtev je 43. Včeraj so umrli še 3 pacienti. V Sloveniji so v sredo opravili 1144 testov na novi koronavirus, od katerih jih je bilo 33 pozitivnih. Hospitaliziranih pa je 108 bolnikov. V intenzivnih oddelkih slovenskih bolnišnic je 34 oseb s COVID-19, torej ena manj kot v torek. V Sloveniji so doslej opravili 31.813 testiranj na novi koronavirus. Iz bolnišnične oskrbe so skupaj doslej odpustili 128 ljudi. Trenutno je 208 okuženih zdravstvenih delavcev, 72 je okuženih zaposlenih v domovih za starejše. Še več pa je okuženih oskrbovancev, teh je kar 225. Pristojni še vedno poudarjajo pomen upoštevanja preventivnih ukrepov. Sprostitev omejitev gibanja zunaj občine prebivališča in druženja na javnih mestih za zdaj še ni predvidena. Sicer pa bo morebitno rahljanje ukrepov v prihodnje odvisno od rasti števila obolelih in tistih na intenzivni negi. Šele, ko bomo videli, kaj nam bodo ti prazniki prinesli, ko gre za število obolelih, bomo lahko razmišljali tudi o tovrstnih ukrepih, je povedal vladni govorec Jelko Kacin. V zadnjih dneh se je, predvsem zaradi poročanja dominantnih medijev, veliko špekuliralo o tem, kdo bo dobil dodatek za delo v rizičnih razmerah. Prepreka pri izplačevanju dodatka pa ni bilo le zavlačevanje opozicije v državnem zboru, pač pa tudi zastarela kolektivna pogodba za javni sektor, ki je bila nazadnje posodobljena leta 2008. Danes je minister za javno upravo predstavil tolmačenje kolektivne pogodbe, ki ga je sprejel organ, v katerem ministrstvo in sindikati javnega sektorja delujejo enakopravno. Poglejmo izjavo ministra. Dobar dan, hvala, da ste prišli takole na hitro. Torej, Komisija za razlago kolektivne pogodbe, ki jo sestavljajo predstavniki vladne in sindikalne strani, je včeraj, mislim da pozno popovdne, sprejela razlago kolektivne pogodbe oziroma 11. točke 39. člena kolektivne pogodbe za javni sektor. V izogib, nejasnostim, ker je vsaka beseda v tem primeru še posebej pomembna, gre za občutljivo materijo, bom to razlago prebral. Glasi se takole. Javnemu uslužbencu pripada dodatek za delo v rizičnih razmerah v obdobju epidemije, če sta kumulativno izpolnjena pogoja, da je razglašena epidemija v skladu z zakonom o nalezljivih boleznih in da javni uslužbenec opravlja delo v nevarnih pogojih. Do dodatka je upravičen le za ure, ko je opravljal delo v nevarnih pogojih. Nevarni pogoji so pogoji, ko je ali bi lahko bilo ogroženo zdravje ali življenje javnega uslužbenca zaradi izpostavljenosti možni okužbi z nalezljivo boleznijo, zaradi katere je bila razglašena epidemija. Delodajalec določi dela in naloge, ki se opravljajo v nevarnih pogojih dela in čas, ko je javni uslužbenec opravljal delo in naloge v nevarnih pogojih dela. Šteje se, da ne gre za delo v nevarnih pogojih dela, če javni uslužbenec opravlja delo na domu. Konec razlage. Razlaga komisije je v skladu z 11. členom kolektivne pogodbe za javni sektor obvezna za vse. Ključno je torej, da smo sedaj to razlago dobili in ni ovir, da ne bi torej predstojniki začeli sprejemati odločitve, komu ta dodatek pripada. Ključno je, kar moramo opozoriti. Vlada je, oziroma državni zbor je s sprejetjem novega PKP1 zakona omogočil nov dodatek, torej dodatek za delo v rizičnih razmerah in dodatne obremenitve v času epidemije. Gre za dva različna dodatka. Skupna točka obeh dodatkov je, da je sredstva, oziroma da bo sredstva za izplačilo zagotovil proračun Republike Slovenije. Druga stvar pa je, da torej dodatek iz obeh naslovov, oziroma skupna višina, ne sme presegati 100% osnovne plače. Poudariti moram, da Ministrstvo za javno upravo, vlada ni pristojna in tudi ni želela razlagati kolektivne pogodbe. Sprejeta je bila leta 2008. Leta 2008 domnevam upravičeno snovalci oziroma tisti, ki so to pogodbo sestavljali, niso pričakovali takih razmer, kakršnim smo priča danes. V skladu s tem smo zaprosili za razlago,
da ne gre za zelo jasno materijo, oziroma da razen tega, da določa dodatek, torej višino dodatka, drugega kolektivna pogodba ne določa, kaže tudi dejstvo, da je tudi sindikalna stran, oziroma sta dva sindikata zaprosila komisijo za to razlago. Sedaj razlago imamo, tako da, kot sem že večkrat poudaril, ti dodatki bodo izplačeni vsem, ki so do njih upravičeni. Jaz mislim, da večina javnih zavodov, predvsem zdravstvenih zavodov, domov za ostarele, zelo dobro ve, kaj so rizični pogoji. Tisto, kar smo mi morali dati od sebe, je torej razlago, oziroma pridobiti to razlago kolektivne pogodbe in pa zagotoviti sredstva. Kot rečeno, predstojnik je predstojnik z razlogom, mora sprejeti odgovornost, mora poznati delo svojih uslužbencev in v končni fazi tudi dejanske sedanje razmere, ki bodo pogojevale izplačilo tega dodatka. Hvala lepa. Sam še nekaj bi podaril. Poudarjam pa še enkrat, z novim zakonom smo uvedli dodaten dodatek za delo v rizičnih razmerah in dodatne obremenitve in ta bo lahko izplačan tudi tistim, ki eventuelno po oceni predstojnika niso upravičeni do dodatka po kolektivni pogodbi. Optimizem med Slovenci glede obvladovanja epidemije novega koronavirusa se krepi. Če je po raziskavi družbe Valikon med 6. in 8. aprilom 89% vprašanih menilo, da gredo zadeve v zvezi s širjenjem novega koronavirusa na bolje ali precej na bolje, je bilo pred tednom dni takšnih odgovorov 66%, še teden dni pred tem pa 56%. Tudi pri oceni trenutnega položaja prevladuje optimizem. V večji meri pozitivno razmere ocenjuje 58% vprašanih. Med anketiranimi je zaznati tudi prevlado pozitivnega odnosa do vladnih ukrepov. Po merjenju tako 55% vprašanih ocenjuje, da so trenutni ukrepi za zajezitev širjenja epidemije ravno pravšnji, kar je 3% točke več kot pred tednom dni in približno toliko kot še teden dni prej. Največji delež vprašanih je zaskrbljenih za družino in gospodarstvo. Veliko jih je strah tudi pred dolgotrajnostjo trenutnega položaja. Precej manj pa so ljudje zaskrbljeni zaradi lastnega zdravja in za svoje delovno mesto. Eden od najbolj prizadetih sektorjev ta trenutek je sektor turizma. V vzhodnem koncu Slovenije podjetniki in gostinci govorijo, da bodo težko preživeli. Nekateri celo pravijo, da bo turizem rabil celih 8 let, da si opomore. Poroča Boris Cipot. Ekonomski poznavalci pravijo, da bo gospodarski sektor turizma najbolj prizadet zaradi pandemije, v globalnem smislu seveda pandemije koronavirusa, pa tudi, da se bo zadnji odpomogel potem, ko bo ta pandemija končana. Ja, dejansko je trenutna situacija, torej ta pandemija koronavirusa zaustavila kolesje svetovnega turizma. Dejansko turizem stoji po celem svetu, zaprte so hotele, letarske povezave niso vzpostavljene. Torej, dejansko turizem stoji in ni mogoče ne potovati, ne počitnikovati trenutno. Turizem dejansko je vedno najprej prizadet in pa tudi najbolj intenzivno. Vendar pa turizem tudi vedno se nekako najhitreje pobere, ne naenkrat, ampak postopoma. Tudi sedaj strokovnjaki predvidevajo, tako tudi osebno smo takšnega mnenja, da bo turizem takoj po razglasitvi, torej zaustavitvi pandemije oziroma ukinitvi pandemije nekako se zelo hitro začel vračati v normalne poti, vendar pa bo dejansko turizem letos utrpel. Svetovna turistična organizacija, tudi drugi strokovnjaki ocenjujejo, da bo to približno 20-25% v globalnem obsegu, vendar so to zelo velike številke, namreč moramo vedeti, da je turizem ena najpomembnejših gospodarskih panog na svetu. Po drugi strani pa je turizem tudi tako zelo pomemben za globalno gospodarstvo, torej za globalno ekonomijo, da države, ki so zelo odvisne od turizma, tudi v turizem potem po takih kriznih dogodkih izredno veliko vlagajo. Torej, prizadet bo tudi seveda slovenski turizem, upajmo, da tudi v teh številkah, kot to napoveduje Svetovna turistična organizacija, torej ne več tam nekje 20-25% na letnem nivoju. Morda še za konec v paketu 1, paketu 2, paketu 3 proti koronavirusnih zakonov, ki jih sprejema vlada oziroma parlament. Kaj bi bilo nujno potrebno, kar se turizma tiče, vnesti?
kar se tiče turizma, dejansko vsi subjekti v turizmu rabijo dejansko sedaj pomoč. Od turoperatorjev, ki tudi pripeljajo goste v Slovenijo, do hotelirjev, do cele te reprovarige v turizmu, bi dejansko neke spodbude, pomoč v takšni ali drugačni obliki bile potrebne. Poznamo ta prvi paket, ki je zelo spodbuden, pričakujemo, da bo ta taka, torej stimulativna za gospodarstvo, tudi drugi in pa tretji ta korona paket. Pohvaliti moram tu državo, da dejansko vlado, da zelo dobro je poskrbela za vse te ukrepe in tudi zaradi vseh teh ukrepov, ki se jih seveda še moramo vnaprej držati, bo se nekako ta situacija začela stabilizirati. Pripričani smo torej nekje tam po prvomajskih praznikih, torej postopoma. Prvomajski prazniki so tako ali tako že odpadli. Nekako bodo začeli goste spet ponovno se zanimati za te aranžmane tam v začetku junija. Predvidevamo pa, da bo glavna poletna sezona, torej tam od 20. junija, julij, avgust, pa potem tudi september, oktober in pa naprej nekako se vredo iztekla. Bo pa seveda nekaj manj, kot je bilo to običajno. Poglejmo še, kakšno bo vreme. Danes imamo jasno vreme, a jutri popoldne bo v notranjosti občasno zmerno oblačno. Popoldne bo jasno. Najvišje dnevne temperature bodo od 19 do 24 stopinj Celzija. Jutri bo na Primorskem pretežno jasno, drugod bo sredi dneva in popoldne občasno zmerno oblačno. Jutranje temperature bodo od minus 1 do 5, v mraziščih na Notranjskem in Kočevskem do minus 4, ob morju 7, najvišje dnevne pa od 20 do 23, na Goriškem do 25 stopinj Celzija. V soboto in nedeljo bo sončno, le občasno ponekod zmerno oblačno. V nedeljo bo začel pihati jugozahodni veter. Drage gledalke, dragi gledalci, hvala za vašo pozornost. Spremljajte nas še naprej in ostanite doma.